Mal poseben sem jaz, ne? On je fejst poseben. Mogoče se bi pripravila, da bi šla v vesolje. Mi je rekel, da je igral klavir. Ej, tadej, rabim te. Prejšnji teden se je tedaj poizkusil kot vloger. Od dobrih ljudi smo nepričakovano dobili nadomestne dele in slišali tedajovo obljubo, da bo naredil vse, da bo naš Bulič 4. Avgusta nazaj na cesti. Danes pa glavna zvezda oddaje ne bo kombi. Živel sem tokrat malo drugačna epizoda, ki je namenjena tedaju Korošcu, možakarju, ki je čudodelnik z rokami. In o tedaju bodo zanimive štorije govorili zanimivi ljudje, ki so že kdaj imelo prav, kaj ste dajo. Najprej se pelamo k enom možakarju, ki je totalen fan oldtimerjev in rock'n'rolla. Rok, če ti rečem, tudi Korošec, tvoja prva asociacija? Prva asociacija je bila, ja, glej ga, potetovirance, ne, ne piti ga. Jaz mislim, s kom od denar dolžno je kar, da je prišel poterje, ja, da denarnico ven. Kako sem komu dolžen? Pa se vprašal, pa se nisem. Si so meni dolžni. Se pravi, kaj je? To je bila prva situacija, ja, tako baš prvo, ja. Sem prišel pa k njemu tako v delavnico, pa videl, kaj dela, in bilo pa ješ kaj všeč. Da se, se pravi, vse se da. Ker jaz sem pa tem avtu v gotovu, marsikaj sem mogel sam narediti, zato ker prideš nekam, joj, to vse pa ne da. Se pravi, tukaj mi je všeč, kaj je entuzijast. In to me je najbolj fascinirat pri ljudeh. Takih ljudi je malo. Je ti tudi kdaj kaj šraufu, pomagu, kakšen čudež naredil? Ne, sem prišel k temu, smo hoteli nekaj narediti in je bil tak čudež, ker sem hoteli točno pri temu avtu nekaj popraviti, da se je pol avto odločil, ker da je videl, ne? Da je to začel kar čudežno delati. Ej, tudi, rabim te. Naslednji sogovornik na zelo zanimivi lokaciji je, ne boste verjeli, Tadejeva sošolka iz srednje šole. Ja, tukaj je Tadej hodil v srednjo šolo. Oblikovna. Veš, ko je bila fora v bistvu? Mi smo prišli in smo vsi bili umetniki, ne? A veš, tudi po imidžu in tako, ne? Veš, oni zasanjani kreativci, ki, ne vem, upazujejo drevo in imajo, ne, neka kompozicija v glavi. To smo tudi furaj, ne? In potem ti vleti Tadej, Tadej pa že takrat, veš, tako šapo, ne? Malo zašmirano, ne? In on je od prvega dneva naprej govoril, da on bo šral po avte. Zdaj mi, a veš, v naslikarki par, ne vem kaj vse bom, upaj, ne, jaz bom predelbal avte, ne? To je bilo tukaj outsidersko. Zakaj je pa šel na oblikovno? Tudi je dizajnersko znanje dobro. Nam se je takrat on zdel totalno outsider. A veš, ne vem, odzad so šli enega zduvat, ne? On je imel pa one neke take, vzmeti za roke trenirati, a veš, in je to delo med odmorom. Mislim, tako, veš, to nima veze, ne? Sam, ko pa zdaj gledam, ne, je pa on od vseh nas najbolj jasno vizijo imel, zakaj šel na to šolo in kaj bo v lajfu počel. Ampak je on naredil izpit za avto, se je on pripelil naslednji dan z neko predelano kostrolo. Kostrolo je rekla. Neki mejhenga je bilo, ne vem, mini, neki mejhenga je bilo. Vem, da smo sam tlek, smo šli mim šole, videli, da je na Vogalu bilo nekih parkiranj in so polovno vsi, to je pa od Korošca, ne. Da enkrat, ne vem, koga ga je prijela, neki mi je. Ved, Tadej, okolj punc, imam po moje jaz kar z prve roke eno izkušnjo z njim. Enkrat, ne vem, koga ga je prijela, neki mi je. Ved, se je zaprot, koli so si bile čez. Čez hodnik je bil WC pa učilnica, v kjeri smo imeli puh in meni je bil WC zaporil, pa meni ven spustil, pa mi že to živc potegne, ne. Jaz tis neki cajta potiskam in pa meni film počne. En jaz en majger je v vrata, pa nisem, ne, drgačem, pa ker res dosti je bilo, ne, očitno tega nagajanja. Zdaj pa po mojo tistmu v momentu vrata spustil, ne, in una vrata so mu priletela direkt v glavo. In vrata se odprejo, Tadeja ni nikjer, jaz pogledam v zadi in njemu kar takole malo kri. To so ta vrata. To so ta vrata. Daj pogledaj, če še kaj krvi.
Celo vem, da enkrat me je šokiral in to zdaj. Mi je rekel, da je igral klavir. Prvo kot prvo. Ja, okej. Okay. Roke, ne? Ne vem, po moje, sam še Rahmaninov, da je imel tukaj ogromne. Pa tako, ni mi šlo to, ne? Z njim, ampak je. Pri njemu je sam ta kontradiktornost, ne? Pojave pa pol tega, kar on res je, ne? Okej, okay, naslednji gost verjetno prepoznate v zadnji, gre za Tadejevo delavnico, ampak kot ste opazili, Tadeja v tej epizodi sploh ni. Imamo pa mini Tadeja v tej zgodbi, v bistvu mini Tadejko, no? Vse vam bo tako jasen, zelo, zelo pomembna oseba v Tadejevem življenju. Kaj tvoj oče sploh počne? Avto spravlja. Okej, okay. A si videla ti naš kombi? Ki je bil čist bogi. Jaz videla sem ga čist, da je bil v reki. Ja. A misliš, da mu bo ratel popravil ta kombi, da bo tak? Skor kot ta, skor nov. Ne vem če. In boš pol tako na enko oči, boš raupala, kaj boš delala, ko boš veliko? Mogoče se bi pripravila, da boš šla v vesolje, ali bi pa učila kakšne tamejšne mojih let, da bi jih učila jahat. Kdo bi pa naredil v to skolarijo? Misliš, da oče to znaš? Pa ne. Ne? Jaz bom hodila v take šole, znam za to človek. Pa boš to astronaut, astronautka. Ja. No, čisto zadan sogovornik je pa možakar, ki vizualno saj po frizuri zelo podoben Tadeju, pa tudi po tem, kar počne. Mi tle zbijamo pa to. Sej, porka duš. Tebe, Slavija. Dobar dan. Klemen, kje sem se videl sploh s Tadejem našla? Jaz sem Tadeja prvič videl, ker prišel hmen na dvorišče, ker rabo en kestelica in ga hrošče. Tako, če ne tok potetoviran, ne tok sporazumevajoč se, ne. A res? Ne. Pa on je pa ja tako prijazen. Ja, on je medvedek, točno to. Vzel se mi iz ust. Tako, Tadeja, ne vem, ta oldtimerska srenja v Sloveniji dojema, ker je on je malo poseben ali pa drugačen v ostali. Mal poseben sem jaz, ne? On je fejst poseben. On je nek lik v tej sceni, pozna veliko stvari, naredil je že veliko stvari, ima znanje, ima ogromno znanje. Kako pa komentiraš ta naš, po eni strani, odobit projekt, ki je zagotovo spet drugačen od običajne renovacije enega kombija? Moram reči, da sem si mislil to, kar si je vrekten, mislil 90% ljudi. Ta špehar zdaj bi rad nekaj naredil, ne? Uvalil se zdaj v to našo sceno, spet je to neka muha enodnevnica, pa bi zdaj rad. Ne? Ampak počas prihajal do tega, da se avto najde, pa da se je začel s tem crowdfundingom, pa da se je zbral več kot 30 jurjev, pa smo povedali, da iz tega nekaj bo. Lej, tole imam za bulje. Vse nemško znaš, ne? Gumi... Ruhleitung gumis, ja. To niso kondomi? Aj, boš probil, mislim, da ne paš. Ne, to je lučken kondom, gume. Ja. Za zadnje lučke. Za zadnje luči, za bulje. Hvala, Klemen. Lep zaključek odajce do tole zdaj. Tako. Posebna epizoda v Tadeju je končana. Naslednji teden pa se ponovno vračamo v delavnico. Ne zamudite napredka, naročite se na nova nadaljevanja. Kliknite subscribe. Živjo!